Dus je nou hoedje gehad dit, hè? Ja, Freddy, Freddy had je. Freddy, Freddy, Freddy had je. Ah, wie dit, hè? This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest day. The summer's calling. Pozdravljeni najvlogo, kaj dogaja, ljudiki, mi se pa zale vozimo, samo mi trije, Lukasa smo dali pazit, Omi smo ga dali pazit, Liamčka pa zale mi ja dostavljama, kam ga dostavljama, mami? Šolo. Šolo, v vrteca, ne? Ne v šolko, jel? Težko, težko beseda zale on spravi tak zgodaj zjutraj. Liamček, fajn se mej, ubogaj v šoli, boš ubogal, ne? Ok, pa da, pomahaj. Ne boš jokal, pa pa pomahaj, pa pa. Dio. Liamček je v vrteci, mi ja pa šivamo, vete kam, da o te nikoli ugotovili. No, seksi, spet vrtat, testirat. Da bomo lahko šla po trgovinah, pa bomo nakupili okraske, ker zdaj se bliže december. In ja, nucamo to. Še preko pa začnemo z vlogom, vam pa moram povedati, da toti video je sponzoriran strani World of Warships. Je najboljša taktična igrca, ki jo igraš z 400 različnimi bojnimi ladjami. Pluješ po morju, pluješ lahko vse posod, mape imajo legendarne. Ogromne mape so. Igraš lahko jih celo s prijatelji, tak da ljudi, naložite si igrco, pa lahko mi tudi igramo, kdaj to ponavadi špilamo z našimi fanami. Kak pa dobiš to igrco? Link imaš v opisu videa, klikneš link, zdownloadaš, če uporabiš Kikiu link, ti Kik izrihta vrednostni paket za 25 evrov. Ampak to je samo za tiste, kjer se prvič registrirate. Kaj pa vsebuje vrednostni paket za 25 evrov? Dobiš 200 dublonov, 2,5 milijona denarja v igrci. Za upgrade si lahko ladje do maksa, kupiš kake skine češ. Dobiš dve najjače bojne ladje v igrci. Pa 7-dnevni premium račun, ludeki, če se pa za to ne splača zdolodat, te pa ne vem kak ti ne pomagam. Klikni, pa zdolodaj, pa gremo špilat. Kaki so rezultati? Tak. Rezultat? Situacija je sledeča, oba sva pozitivna. Oh my god! Gremo vseeno v trgovino. Heca se. Negativna smo, tak da. Negativna, šivamo v trgovino, zdaj še pa po Lukasa, pa gremo! Ljudje, ki pa eno novico vam moram povedati. Nekdo hodi, nekdo hodi. Se že naučil hoditi, ne? Ja, pridi, pridi, atjo. Pridi, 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 atjo. A, vidite, zna hoditi sam. Malo še ga zanese tu pa tam, ampak on zna čisto sam hoditi. Pridi, pridi. Pridi, gremo. Kaj bi boš dal roko? On bi kar po svoje šel. Gremo zdaj. Zdaj pa gremo v trgovino, pridi. Smo v trgovini. Prvič v svojem življenju po civilizaciji. Ja, zaradi korone nismo nikamor hodili z Lukasom. Zdaj pa prvič, prvič. Bratec, zdaj v vrteci ti pa lepo takle okoli hodiš. Haba, haba. Haba. Mrečk ni, da ni. Tule bomo zdaj vzeli za en gaming room, rabimo. Na gaming kanali vedno vzadi nekaj ukrasimo. Tak da, tisti, kjer je to spremljate, vete, o čem govorim, ne? Zdaj za Halloweena smo imeli tisto čarovnico, pa buču, pa bla, bla, bla. Zdaj bomo pa dali smrečko, ne? Ja, mi bomo malo gaming room malo hitro ukrasili. Pa bomo toto vzeli, Sančo. Toto tam malo, gor za namizico. Re, ogromno smrekic, levo in desno. Zdaj pa jaz išem trojkico. O, najdo. Najdo. Sanja pa Lukas pa sta tam notri skrita nekaj. Pridi. Škatljico za kekse. Poglej. Misel to. Se spomnite tega? Dve lete nazaj, samo zdaj pa v maskah. Pol sigurno to tudi nucamo, ne? Podlogo. Za snegeca. Za snegeca. Koliko je to? 80 krat 100? Po moje bo to vre. Ali vzemem dve? Dve vzame piše. Toto je pa 120 krat 2 metra, toto je tudi trebamo, dve. Ona je vata, ko je bo za ono, ta veliko smrečko, toto je pa ta za ta manjšo. Kaj praviš? Boma zamala božičeka? Te. Kak si rekel? Te? Bomo zemali božičeka, mami bi rada imela, a ti bi pa imel baceka, bacek je ona. Ja. Toti ga. Ja, kak kažeš? Ja, te bomo pa vzeli to tega božička. Sanja me je naselala, da smo tukaj zdaj zapravljala, cel vavzek smo nafilala. Kaj vete, koliko tudi vavzek drži?
300 kg, ne? Которые смо мен набавла за 300 кг до натри. Че Саня зрандашел? Тебе за Атя, ел? Кедаја урнг жен. Раби, таки кригл. Бем тиш. Ати урнг жен, да ти кригл премали. Те па два. Зај смо па во божични дежали. Ја! Видиш, ле, каке стојнице са ту. Божичне стојнице. Nakup je bil uspešno zaključen, jel? Zrihtali, nakupli, vse to, kaj je treba. Lukaš, kak se ti počutiš? Je uspešno nakup zaključen? On je zabil prvič v takih velikih trgovinah, nikoli ga nismo nikamor pelali, razen kakih ofer. Malo je čudno gledal, kaj se vse dogaja, se ste videli. Kaj te doti videa, če še ga nisi, pa če si prišel do sem, obvezno naroči se na naš kanal, ker še več takih vlogov bo prišlo von. Zdaj pa mi gremo domov, pa lepo se lotimo okraševanja, yes! Evo, Liamček, že nosi notri, kaj nosiš? To vse tu boš ti pripravo? Da. Ja, Madonna, daj še škatlo te prinesi. Tole. Bravo. V totem koti bo Božiček, ko bomo mi špilali igrce, bo te lahko vzadzadaj videli Božičeka. Kake bučke smo kupili, pokaži, hitro pokaži. Modre lučke, ne? Prdeče bučke. Jej. Zdaj pa prva naloga naša je, da moramo razstaviti škatlo odprt na razen. Pa pogledat notri, vzet vun smrečko. Evo, zami vun, zami. Tak ja, bravo, še. O, bravo, superca. Bravo, kar daj na pot, da še imamo, kaj še imamo, a to še imamo. Pa to še sestavimo. Zdaj pa moramo tačke narediti gor. Ena tačka, tak lej, bomo skup naredila. Liam, the master, bo pomagal. Evo, druga tačka, tretja še. Eno po eno. Samo morate pa priznat, da je ful lepa smrečka. Jaz sem ful zadovoljna. To je kao bor, verjamo. Pa veš kaj, mi je všeč, da je tak, da so gor storži, pa da je tak bejlo malo. Storžu mi gore. Kaj, kaj pa? To ni visto storži. A ja ne! To je barvano, kao da je bejica. Tega niste čuli. Špeglo ne, Anusi, ta je krivo. Ne, jaz mislim, da so storži, ko sem tak rjav videla, dobro, nisem se poglabljala. Rabi se poglabljati, lahko samo pogledaš. Ja, sam če ne vidiš, je jeba, veš. Kaj nam je zelo preostalo še? Zavezat. Totele trakcije treba zavezati gor na bucke, ne? Sanjino delo, kot kaj že? Želim delo. No, se spomnite, dve leti nazaj, ona ni znala tega narediti, ni znala. Vse je doleti vreje. Skoz daj. Tu čez lukenco moš dati? Super! Ja. Zdaj pa to prime z drugim prstom. Vreje, vreje. Pusti, skoz. Tak, skoz potegni. Tak, zdaj počakaj. Super, pusti. Pusti. To ti bo pa Ati naredil. Superca. Superca, lejte, kak je dal skoz. Fajn. Najprej vsi vemo, kaj je treba narediti pred okraševanjem. Obejsit lučke. Poliko si že obejso bucke, je težko po lučke gor devati. Vsi vemo tav. Le, to lahko uporabimo za darilo, poliko zavijemo, kao. In kak bomo navili? Začneš neki prspodaj, ne? Recimo, tabel tudi pustimo, ko je to treba, pa gremo navijat. Da vam povem, tu gor je 10 metrov lučk na polmetarski smrečki. Ko sem z lučkami prišel do vrha, pa gremo še en krok dol navijat. Do podna sem prišel, pa še enkrat moram iti gor do polovice. Vete to, na gosto, ful na gosto s lučke. Vse to je, to je ful lepo. Testiramo. Stisni en like, pa stestiramo, kak gori. Dva, ena. Svetovno. Bo tak pa poteka Božičkova delavnica, dva škrateka pomagata Božičku. Ne, Budko? Bravo! Zdaj še pa Liam. Bravo! Evo, palčka pri nas ta. Zdaj pa še rabim zbir. Ta pripravljena? Ja. Da bomo obešali Budke? Ja. Mami bo pokazala eno. Obesi. Bravo! Modre delali zaradi rdečih. Od Liam, jaz je. Super! Bravo, Liam, bravo! Ja, še Lukas ti je ploskal. A ti veže, mami pa otroci pa gor obešajo. Pa lučke, ja ti gor dal. Grem jaz pomagati. Prej bomo naredili, neče obati zravno. Oko mi tarsa. Evo, a ti tudi zna gor besit. En like za toti video, če še niste, obvezno pritisti. En like za Atija. Zdaj pa posnej Atija, kak bo dal zvezdico gor. Čaki, zdaj bomo malo počakala. Zdaj se tudi snemat. Super, Liam. Liam vlogira. Ati bo dal zdaj, kaj me snemaš? Ja. A ti bo dal zdaj tu notri to, bo malo preredil tu tole. Si izparaj? Ja. Ok, super. Atio je recimo da uspelo. Bravo, Ati. Bravo. Super. Mami bo dala toto košuto gor. Bujcke, navito. Čisto prava smrečka, ne? Še
Ja, zdaj bomo pa tote kable spravili do štekara, ker tu je vse zasedeno, pa bomo mogli še dati snegeca. Snegeca še moramo dati. Ja, točno totiga. Čist na ta zadnjo, še nam je pa ostalo narediti fake darila, oziroma darila pod tisto malo smrečko. Prerezal sem na pol, evo, dva darila. Rabi samo salotep, pa papir za zavijanje darila. Te pa zavijamo, ne? Če to darilo gledaš, stotega kota ni glih tako bi moglo biti, ampak okej, lej. Če jih nastaviš iz določenih kotov, ne? To je tako, da če pogledaš kikija. Ludiki, smrekica je to končana, zrihtali smo jo, tako more biti, poglejte. Naši kiki logo, božiček tule z darilom, smrečka, modro, rdečo. Dva darila se skrivata spodaj, ka pa je tu notri, doben ne ve, ne? Mogoče ti veš, kaj je spodaj v darili? Milijon evro. Kaj je notri? Milijon evro je notri. Kaj? Resno? Grače. Grače. Igrače so? Mala hica mora biti, ampak dejansko, ljudiki, ocenite od 1 do 100. Tak pa izgleda na gaming setup po noči, ko prijete k nama, ko streamamo. Kikijo gaming setup, Sanjin gaming setup in ozadje Kiki family, Kiki gaming. To je pa najbolj pomembno. Misel to. Vete, kaj je misel to? Omelo, ne? Kaj se zgodi, če se dva para srečeta pod omelom oziroma pod mistletoe za božička? Ja, ljubčknet se morata, ne? Mi ja sem samo za božička še ljubčkala, če bote prišli na en stream. Če vam je bil tudi video všeč, obvezno pritisnite mi like knofek, da se modro zasveti, te nekaj prav delaš in obvezno naroči se na naš kanal, če še nisi tule spoja, pišeš subscribe, naroči se za stojnje in obvezno ne pozabiti zdownloadati World Warships, link je v opisu. Vidimo se kmalo v naslednjem videu, do takrat pa Kiki family vas ima rad. Ajde, uživajte. Čau! Jingle bells, jingle bells. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. 'Cause when it's all over